ime je Jernej Letnar Černič, lepo pozdravljen na akademskem forumu Nove univerze v 25. obletnici uveljavitve Evropske konvencije o varstvu človekovih pravic in temeljnih svoboščin v Sloveniji. Izredno čas mi je, da so z nami izjemno ugledni gosti, v bistvu vrh slovenskega in tudi evropskega pravosodja, pa če mi dovolite na začetku, da jih predstavim. Na skrajni desni profesor Jan Beg, prvi predsednik slovenskega ustavnega sodišča in tudi prvi sodnik v imenu Slovenije na Evropskem sodišču. Potem profesor dr. Rajko Knez, predsednik ustavnega sodišča. Magister Damjan Florjančič, predsednik Vrhovnega sodišča Republike Slovenije. Profesor dr. Janez Čebulj, tudi nekdanji predsednik slovenskega ustavnega sodišča in profesor dr. Marko Bošnjak, sodnik v imenu Slovenije na Evropskem sodišču za človekove pravice. Na Novi univerzi smo omenili, da je prav, da obeležimo 25-letnico uveljavitve Evropske konvencije o slovenskem pravnem redu, tudi zato, ker je ta dokument v zadnjih 25 letih v bistvu postal, jaz pogosto rečem, del mitologije slovenske družbe, ljudje so ga vzeli za svojega, več tisoč pritožb je bilo vsako leto vloženih na Evropsko sodišče, med drugim tudi je Evropsko sodišče v 337 primerih ugotovilo, da je naša država kršila Evropsko konvencijo za človekove pravice. Zagotovo je ta dokument temelj varstva človekovega dostojanstva in vladavine prava v slovenskem pravnem redu, zato je pomembno, da danes nekaj časa namenjamo sprejemu Evropske konvencije v slovenskem pravnem redu, pa morda tudi povemo nekaj o dobrih praksah, ki smo jih izoblikovali v zadnje četrt stoletja, pa morda tudi nekaj, seveda vedno so priložnosti za izboljšavo na vsakem področju, da nekaj rečemo tudi o tem. Če mi dovolite, nam je izredna čast, da je sodnik Bošnjak samo za ta dogodek danes prišel, letel iz Strasburja. Sodnik Bošnjak je znan osebnost v slovenskem pravnem redu, nekdanji odvetnik, raziskovalec, pa preden je šel na Evropsko sodišče za človekove pravice tudi profesor naše univerze. Zato nam je izredna čast, da ste danes lahko prišli. Imam predajem govorniški odr, da uvodno nagovorite študente. Morda tukaj še podarim, da današnji dogodek sofinancira Agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije. Prosim, Marko, da si daj tvoje. Hvala lepa, Jernej. V veliko čast in veselje mi je sodelovati na današnjem dogodku, ki ga vidim kot pomemben in zelo pozitiven primer dialoga med nacionalno ravnjo in nekim nadnacionalnim mehanizmom varstva človekovih pravic in temeljnih svoboščin. V preteklosti je glede razmerja med Evropskim sodiščem za človekove pravice in nacionalnimi pravnimi redi veljalo, da gre za neko zelo enostavno dvosmerno cesto v smislu, da z nacionalne strani v Strasburg prihajajo pritožbe, nazaj iz Strasburga pa potem prihajajo odločitve o teh pritožbah. Ne? In kar ima nacionalna raven zapovedati Strasburgu, je tisto, kar piše v pritožbah in spremljajoči dokumentaciji in tisto, kar ima Strasburg povedati državi, pač prihaja skozi sodbe Evropskega sodišča za človekove pravice. V zadnjih letih veliko govorimo o dialogu, na prvem mestu medsodnem dialogu med najvišjimi nacionalnimi sodnimi organi in Strasburškim sodiščem. Seveda pa, če se le da, mora ta dialog biti širši in vključevati tudi akademsko sfero, druge kvalificirane opazovalce prava človekovih pravic in tudi seveda druge, ki jih ta tematika nasploh zanima. Letošnje leto je zares leto obletnic,
Tako letos obhajamo 70. obletnico ustanovitve Sveta Evrope, ki je prva in tudi najširša vseevropska nadnacionalna organizacija, združuje 47 držav, pravzaprav vse evropske države, razen Belorusije, Vatikana in Kosova. Prav tako letos praznujemo 60. obletnico uveljavitve konvencije in dejanskega nastanka sodišča, Evropskega sodišča za človekove pravice. Pomemben menik seveda za tematiko človekovih pravic in temeljnih svoboščin in strasburški mehanizem posebej je 30. obletnica padca Berlinskega zidu, ki smo jo res praznovali nedavno. Padec Berlinskega zidu je sprožil plaz pristopov držav k mehanizmu Evropske konvencije o človekovih pravicah. Jernej je omenil 25. obletnico ratifikacije in s tem pristopa Slovenije k konvencijskemu mehanizmu. Prav tako pa je pred 20 leti prišlo do uveljavitve sodne reforme oziroma reforme samega Evropskega sodišča za človekove pravice iz prejšnjega dvodelnega sistema, ki ga je dobro poznal prvi slovenski sodnik na tem sodišču, profesor Jambrek. Komisija po sodišče v sistem enotnega sodišča, na katerega se direktno lahko posamezniki obrnejo. Na notranji slovenski ravni imamo nekaj zelo pomembnih obletnic od stoletnice samostojnega slovenskega sodstva v smislu njegove organizacije, stoletnice pravnega študija. Če pogledamo konvencijski mehanizem, o katerem bomo danes govorili, je ta pomemben na, mislim, treh ravneh. Prva raven je raven varstva človekovih pravic posameznega pritožnika. Unikum v svetovnem merilu je bila možnost na neki točki, da se posameznik iz posamezne države lahko obrne na tek tak mehanizem in doseže varstvo svojih pravic, ki so zavarovane s konvencijo na nadnacionalni ravni. Druga pomembna raven, na kateri deluje konvencijski mehanizem, je poenotenje varstva človekovih pravic v pravnem prostoru Sveta Evrope in s tem povezan tudi razvoj razlage človekovih pravic. O konvenciji pogosto govorimo kot o živem mehanizmu, living instrument, oziroma živem instrumentu, living instrument, ki se pač razvija s svojim udejanjanjem skozi sodno presojo sodišča, prej seveda še prav tako skozi delovanje komisije. No, tretja raven, o kateri želim spregovoriti, pa je manj očitna, manj vidna, pa zato nič manj pomembna, je po mojem mnenju združevalna funkcija konvencijskega mehanizma. Namreč menim, da Evropska konvencija o človekovih pravicah skupaj s spremljevalnim aparatom Sveta Evrope predstavlja nek pomemben združevalni mehanizem v okviru Evrope, ki je izjemno heterogena celina, če pogledamo velikost posameznih držav, njihovo razvitost, njihovo tradicijo, ne le pravno tradicijo, ampak tudi sicer kulturno, drugačno tradicijo. Vidimo, da je Evropa ena najbolj heterogenih celin, ki je hkrati v intenzivni tranziciji. Pogosto govorimo o tem, kako je v zadnjih stotih letih prišlo do neke velike tranzicije, recimo v Afriki in tako naprej. A v Evropi niso bile tranzicije prav nič manjše. Propadli so veliki imperiji, britanski, otomanski, habsburški, francoski, sovjetski in tako naprej. Ne?
nastale so mnoge nove države, na drugi strani imamo države z bogato in dolgo tradicijo in podobno. Kako zagotoviti sobivanje tako heterogene združbe držav, kultur, nacij, verstev in vsega ostalega v Evropi? V osnovi, kadar imamo opravka z neko heterogeno skupnostjo, sta rešitvi dve. Ena je dominacija tistih, ki so pač močnejši, prevladujoči ali kakorkoli že. Druga možnost pa je sodelovanje. Kar se tiče dominacije, Evropa je to seveda poskusila ravno skozi te imperialne vzorce. Če hočete, Slovenci smo znali izkusiti habsburški model, tako pljusnil je ob nas tudi ta sovjetski model, katerega nismo zares bili del. Pustimo zdaj, kam bomo uvrstili v slovansko izkušnjo, ampak kakorkoli že, dominacija se ni izkazala kot trajen in tudi etično sprejemljiv temelj za sobivanje. Na drugi strani imamo seveda možnost, alternativno možnost najti temelje sodelovanja. Ljudje sodelujemo in države, kulture in tako naprej lahko sodelujemo na podlagi nekih skupnih interesov. Prvi primeri zgodovini so bili trgovina in podobno. Ne? Ali pa, da, in pa v končni fazi, da najdemo neke skupne vrednote, ki nas lahko povezujejo in združujejo. Moja teza je, da je tak edinstven povezovalni element v evropskem kontekstu lahko človekovo oziroma dojemanje človekovega dostojanstva, ki se potem lahko izrazi skozi človekove pravice. In v resnici je bil to prvi motiv združevanja v okviru sveta Evrope po drugi svetovni vojni. Vsi vemo in poznamo to zgodbo o grozljivi izkušnji druge svetovne vojne, o odločenosti demokratičnih držav, da se to nikoli več ne ponovi in da bi bil najprimernejši način za preprečevanje tega neka svobodna, demokratična ureditev, spravno državo, demokracijo, človekovimi pravicami in podobno. In res, če pogledamo osnovne manifeste evropskega združevanja, le nekaj let po drugi svetovni vojni govorijo o potrebi potem, da se sestavi listina temeljnih človekovih pravic in da se ustanovi tudi nekakšno sodišče, ki bo lahko zavarovalo te človekove pravice. Če to kontrastiramo na drugi strani z Evropsko unijo, vidimo, da se je povezovanje v okviru Evropske unije dogajalo večinoma na podlagi skupnih interesov in ne nujno vrednot in to pretežno gospodarskih interesov. Vsaj na začetku. Ker je prav takšen način povezovanja pogosto trčil ob nekatere temeljne vrednote v posameznih državah, je prišlo tudi do težav pri implementaciji prava Evropske unije v posameznih državah. Spomnite se samo odločitve tako imenovane Zolange 1 v strani Nemškega zveznega ustavnega sodišča, pa vse, kar je temu sledilo. Evropska unija je seveda kasneje, s časoma, začela vključevati težnjo po varstvu človekovih pravic v svoje najbolj temeljne instrumente. V končni fazi smo spet na meji nekega obhajanja nekih obletnic za listino temeljnih pravic Evropske unije, ne? Tako smo ravno pri obletnicah. Kljub temu pa se zdi, da je vsaj v okviru Evropske unije ostalo nekako razumevanje Evropske unije kot primarno interesne skupnosti. Problem pri takšnih interesnih skupnostih pa je, da ljudje na neki točki začnejo zaznavati, čež da njihovi interesi v neki interesni skupnosti niso dovolj dobro zadovoljeni,
da se potem sprašujejo o smiselnosti potem nadaljevanja takšne skupnosti, imajo občutek, da so interesi nekaterih drugih bolj zadovoljeni, kot pa so njihove interesi in podobno, in to krepi sredobežne sile, ki jih vidimo danes na delu v številnih državah Evropske unije. Kratek ekskurs, še zgolj kratko o Evropski uniji in Evropski konvenciji o človekovih pravicah. Kot verjetno številni navzoči veste, ne, se listina temeljnih pravic Evropske unije obilno opira na Evropsko konvencijo o človekovih pravicah in tudi predvideva, da je te pravice, ki so komplementarne pravicam iz Evropske konvencije o človekovih pravicah, potrebno razlagati tako, kot jih razlaga Evropsko sodišče za človekove pravice, da je predviden pristop Evropske unije Evropske konvencije o človekovih pravicah, da pa do tega pristopa iz določenih razlogov, o katerih ne bom zdaj le podrobne govoril, žal še vedno ni prišlo. Zato se pojavljajo težave, ko države članice po svojem prepričanju implementirajo pravo Evropske unije. In pri tej implementaciji prava Evropske unije pride do situacije, ko se pri tej implementaciji poseže v pravni položaj določenih posameznikov, ki so prepričani, da so jim bile zato kršene njihove človekove pravice in temeljne svoboščine, kakor so zavarovane z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. In potem pridejo v Strasbourg s pritožbo zoper svojo državo, češ, kršili so, ta država je kršila človekove pravice in temeljne svoboščine, ne? Država pa se brani, ja, mi smo samo implementirali pravo Evropske unije, drugega ne moremo. Ne, ne moramo biti v precepu, ali bomo sledili konvencijo, ali bomo sledili pravo Evropske unije. Odločitev sodišča je bilo več, jaz tu tematiko podrobneje ne bom šel, ker danes za to nemamo časa. Od tako imenovane zadeve Bosporus proti Irski. Imamo pa tudi en sklop pendentnih zadev, kjer bomo videli, kako se bo Slovenija pravdala pred Evropskim sodiščem za človekove pravice. Gre za tako imenovane izbrisane podrejene obveznice. To je največja skupina trenutno odprtih pritožb zoper Slovenijo v Strasbourgu. In kolikor razumem, vsaj na domači ravni, nekateri protagonisti tega ukrepa pač razlagajo, da so to pač morali storiti zaradi implementacije, zaradi zahteve Evropske unije in njene pravne ureditve. Tako je potrebno narediti. Ne? Kaj bo to prineslo v bodoče in kaj bo to prineslo v Strasbourgu, se seveda ne bom opredeljeval, ker bo to najverjetneje končalo v eni zgodovinski točki na moji mizi. Kljub temu pa kažem na to, da je to pomemben. Zdaj, s tem sem prišel na Evropsko konvencijo in Slovenijo. Kot je Jernej opozoril, gre za 25. obletnico članstva Slovenije v tem mehanizmu. Splošno lahko ocenimo, da je zaznat neko iskreno zavezanost Republike Slovenije v konvenciji in celotnemu mehanizmu. Slovenija je vedno jasno in deklarativno podpornica samega sodišča na politični ravni, v okviru odbora ministrov, ratificirala je 16. in 15. protokol, s tem omogoča tudi 16. protokol že začel veljati in podobno. Kar se tiče implementacije sodb Evropskega sodišča za človekove pravice, je Slovenija seveda dobila nekaj grenkih pilul na svojem krožniku oziroma so jih bile podale. In ob tem je mogoče reči pozitivno za Slovenijo to, da nikoli nikjer
nihče v imenu Slovenije ni uradno nastopil, ali ne uradno in odprto, pa vendar javno nastopil tako, da bi rekel, Slovenija te sodbe ne bo izvršila oziroma bomo storili vse, da jo bomo izvršili v čim manjši meri in čim bolj omejeno. Še več, odbor ministrov, pa tudi samo sodišče, ESČP, ko je ocenjevalo posamezne implementacijske rešitve strani Slovenije, je v glavnem ocenilo, da so vsaj prima facie na neki abstraktni ravni ti mehanizmi primerni, kar pa seveda ne preprečuje, da ne bi posamezniki, ki so nezadovoljni z implementacijo oziroma z rešitvijo v njihovem posamičnem primeru, po izčrpanosti pravnih sredstev na nacionalni ravni prišli še enkrat v Strasbourg in tam še enkrat poskusili srečo. In se seveda lahko zgodi, kljub neki splošni primernosti posameznega mehanizma, da v posamičnem primeru vendarle pride do kršitve človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Omenjam primeroma izbrisane, omenjam primeroma varčevalce nekdanje Ljubljanske banke v Sarajevu ali Zagrebu in podobno. Seveda je mogoče ob pregledu judikature ESČP v Slovenijo usmeriti tudi kritično ost. Jernej je omenil število zadev, kjer je Evropsko sodišče za človekove pravice ugotovilo kršitev. Vsaka kršitev je sama po sebi že problem, vsaj na tisti prvi ravni, torej za posameznika, ki je kršitev utrpel in potem še kar nekaj časa trpel njene posledice. Pri širših sistemskih problemih, ki jih je in kot jih je ugotovilo Strasbourško sodišče, velja, da bi Slovenija lahko že davno prej sama odkrila in odpravila tiste probleme. Govorim o sodnih zaostankih na prvem mestu. Vsakega povprečnega državljana, če bi v tistem času vprašali, ali se vam zdi, da sodni postopki trajajo predolgo, in ja, trajajo predolgo, ali pa kvalificiranega pravnika, profesorja prava in tako naprej, sodnika, bi rekel, ja, res trajajo predolgo. Ne? Podobno velja za izbrisane, v določeni meri najbrž tudi za, čeprav je tam zadeva nekoliko bolj občutljiva pri tematiki teh varčevalcev nekdanje Ljubljanske banke. Kakšno je današnje stanje Slovenije pred ESČP? Trenutno je zoper Slovenijo visečnih, pendentnih, približno 70 do 80 zadev. Kar v primerjalnem pogledu ni veliko, niti najmanj. Med temi 47 državami je Slovenija potem tam nekje okoli 35. mesta. Za nami so mikrodržavice, kot so San Marino, Liechtenstein, Monako, Andora, tudi Malta in tako naprej. Tam okoli nas so skandinavske države, ki so tradicionalno malo obremenjene z odprtimi zadevami, sicer pa nikakor ne izstopamo navzgor po številu odprtih zadev. Kar se tiče večjih skupin zadev, je edina taka opazna, izrazitejša skupina, prav ta skupina imetnikov, teh podrejenih obveznic in tako naprej, ki zatrjujejo, da so jim bili z ukrepi vlade oziroma Republike Slovenije v tem smislu, da je bilo poseženo v njihove človekove pravice in temeljne svoboščine. Kaj se bo dogajalo vnaprej, ne vemo, ker je strasbourški mehanizem vedno nekoliko zapoznel. Stvari se najprej zgodijo na domači ravni, potem pridejo stvari v Strasbourg na neki točki. Zdaj, prej sem govoril o vprašanju, v kolikšni meri lahko človekove pravice in temeljne svoboščine
delujejo kot združevalni dejavnik v okviru Evrope. In se v tem smislu lahko za naprej, za bodoče vprašamo, kakšen je potencial Evropske konvencije o človekovih pravicah in Evropskega sodišča za človekove pravice zagotoviti mirno sobivanje v Evropi. Prva stvar, ki nam lahko pride na misel, je splošna modrost, da brez pravičnosti ni miru in sobivanja. To se pravi, če sodišče ustvarja pravične odločitve, ki se udejanjajo oziroma ki se izražajo skozi varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin, s tem samo po sebi krepi neko podstat za to, da mir lahko dejansko se vzpostavi in ohranja in razvija v evropskem kontekstu. Če pustimo to sicer pomembno misel ob strani, bi spomnil na številne meddržavne zadeve, ki jih sodišče obravnava in tudi na nekatere individualne zadeve, ki so povezane s takšnimi meddržavnimi zadevami. Na prvem mestu bi opozoril na konflikte na področju nekdanje Sovjetske zveze. V zvezi z njimi so vložene pritožbe, recimo Gruzija, več njih štiri gruzinske zadeve so bile do zdaj odprte, ena je že rešena, tri so pendentne zoper Rusijo, potem več ukrajinskih zadev zoper Rusijo in podobno. Konec koncev obstaja tudi meddržavna zadeva Slovenije zoper Hrvaško. Jaz ne bi šel podrobne v tisto zadevo, sem sam član kompozicije, zadeva je pendentna in v tem smislu vroča. Ampak če grem nazaj na tiste, ki sem jih omenjal prej, seveda ima sodišče zelo omejena orodja, s katerimi bi lahko razreševalo tiste konflikte in tiste situacije. Prav tako se sodišče sooča, srečuje z izjemno občutljivimi zadevami za posamezne države. Primeroma turške zadeve, pa tudi ruske, armenske, azerbajdžanske. Trenutno primeroma sem poročevalec v eni zadevi glede drugega svetovalnega mnenja našega sodišča, kjer gre za vprašanje načela zakonitosti v zvezi s priporom bivšega armenskega predsednika republike. Ne? To je politično zelo občutljiva zadeva v tistem kontekstu. Odločamo o pritožbah oporečnikov iz Turčije, ki so bili in so še vedno priprti v zvezi z obtožbami domnevnega sodelovanja pri poskusu državnega udara. Na sodišču odločamo o številnih migrantskih zadevah, ki so za Evropo izjemno občutljive. Primeroma, pod kakšnimi pogoji je mogoče zavrniti posameznika pri poskusu prehoda državne meje v prostor Sveta Evrope in podobno. Zadeva, ki je verjetno pojedla letos največ naše energije na sodišču, je tako imenovana zadeva Big Brother Watch proti Združenemu kraljestvu in Centre for Ratvisa proti Švedski, sta dve združeni zadevi. Gre za odločanje o, gre skoraj da za abstraktno presojo o tem, ali so dopustni ukrepi prestrezanja komunikacije, ki poteka v medmrežju prek kablov ali drugače prek področja posameznih držav in potem analiziranje te komunikacije, ki je prestrežena na te načine. Gre za načine, ki jih je razkril Edward Snowden ob svojem času, pa tudi še drugi. Domet Evropskega sodišča za človekove pravice pri reševanju teh zadev je seveda omejen. Ne moremo storiti vsega ali potem
pride do implementacije naših sodb, v kakšni meri, na kakšen način, ali v dobri veri, v polni meri in tako naprej, glede tega seveda se moramo zavedati svojih omejitev. Evropsko sodišče za človekove pravice v tem smislu lahko naredi največ, tedaj, kadar je v svojih sodbah posebej prepričljivo. Sodbe so namenjene določenemu auditoriju. Ne gre zgolj za stranki v posameznem postopku, to se pravi za pritožnika in državo, vlado, zoper katero je bila pritožba vložena. Gre tudi za splošen auditorij v državah članicah Sveta Evrope, od najbolj kvalificiranih akademskih opazovalcev in spremljevalcev naše judikature do najbolj preprostih ljudi, ki jih tematike, o katerih mi odločamo, zanimajo in tudi v posrednji ali celo kdaj neposrednji meri zadevajo. V kontekstu te prepričljivosti je potrebno, da se sodišče zateka k striktno pravnim orodjem, ne pa, da bi zašlo v neko argumentacijo, ki ima neke svoje politične podtone v aktivističnem smislu ali pa v negativnem smislu, da se umakne nazaj pri uporabi pravnih orodij, zato, da bi vendarle dosegel vsaj nek omejen učinek pri svojem odločanju. Konvencija je, kot sem prej omenil, živ instrument in v okviru tega je seveda pomembno, da sodišče ustraja pri svojih načelih in jih razvija dalje. Zavedati pa se mora, da se vsako načelo in pravilo uveljavlja v nekem dejanskem kontekstu in se temu kontekstu krati tako prilagajati, da ne izgubi svojega dejanske, da se ne izgubi njegovo dejansko bistvo, da se ohranja naprej. In to je, na ta način je sodišče gotovo lahko najbolj prepričljivo. No, zavedam pa se, da sem jaz danes pred določenim auditorijem in da ne vem, koliko sem bil pri svojem izvajanju prepričljiv, v kolikšni meri se vas je tole dotaknilo in vam je bilo blizu, ker je to zares dvosmerna cesta, se seveda zelo veselim odziva najprej seveda vseh zelo spoštovanih in zelo cenjenih panelistov danes, prav tako pa seveda tudi vašega odziva in debate, ki bo sledila. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa, Marko, za ta izjemen zgodovinski pregled, s to spogledom na slovenski primer. Evropska konvencija, ne, kot je sodnik povedal, v slovenskem pravnem redu velja od junija 1994. Študenti veste, da to pomeni, da Evropska konvencija je neposredno uporabljiva in neposredno očekuje pred slovenskimi sodišči z drugimi besedami. Običajni ljudje se lahko sklicujemo na določbe Evropske konvencije pri slovenskim sodišči, podobno kot na določbe slovenske ustave oziroma vse ostale normativne ureditve. Zdaj počasi odpiramo debato o samem predavanju sodnika Bošnjaka, te seveda tudi o vlogi najvišjih slovenskih institucij za varovanje vladine prava in varstva človekovih pravic. Morda, predsednik Knez, vam najprej postavim vprašanje, kako na ustavnem sodišču vidite pomen pa vlogo Evropske konvencije o varstvu človekovih pravic in temeljnih svoboščin za delovanje slovenske pravne države in tudi nasazadnje za varstvo človekovih pravic v slovenski družbi. Hvala lepa. Jedne hvala za besedo, lepo vas vse pozdravljam. Samo prej še, koliko imam časa, da ne bom predolg? 6-7 minut. Okay, ja. Hvala lepa. Ja, ker je veliko za odgovoriti. Potem še ena runda. Ja, ja, ja. Samo toliko, da vem. Glede, mogoče čisto osebno, pa tudi vsakdo na ustavnem sodišču bi vam to povedal, sklicevanje na EKČP je pri nas praktično v vsakem aktu. Ne gre samo za ustavne pritožbe, ne gre samo zaradi izčrpanja, zaradi, ker je potrebno v bistvu
ker se subsidiarno ne, uporablja in je, mislim, uporablja, to me je treba doma izčrpati, tudi materialno, morebitne ugovore po konvenciji. Gre tudi za abstraktno presojo. Tudi kadar presojamo zakone, veliko krat trčimo v pravice posameznika, torej v človekove pravice, zakon trčevanje, in tudi takrat uporabljamo konvencijo. Tako da recimo hudog baza je nekaj, kar uporabljamo čisto na vsakodnevni bazi. In seveda konvencija je smer razlage ustave. Konvencija je krati po 15, po 5. odstavku 15. člena in po 8. členu še seveda pred tem del našega pravnega reda in seveda tam, kjer je varstvo našega pravnega reda višje, potem bomo ostali v našem pravnem redu, na naši ustavi, sicer bomo uporabljali konvencijo, ampak je prelita v ustavo. In je smer razlage, torej vsaka norma o človekovi pravici iz ustave se razlaga v luči konvencije. Ta smer razlage je nekakšen konstitucionalizem konvencije v naš pravni red, zaradi tega, v bistvu, ker nam kaže to smer. Ne, to zelo malo je primerov, kjer dejansko smo višje od konvencije na ta način, da to tudi ugotovimo in tudi morebitne omejitve v bistvu razlagamo tako. Seveda tisto, kar bi morda posebej poudaril, je ta element, ki ga je tudi Marko lepo poudaril v zvezi z evropskim pravom. Namreč takoj, ko smo v državi članici konvencije na drugi strani evropskega prava, pa imamo trikotnik. Ne? Ni samo vprašanje konvencije, je tudi vprašanje evropskega prava. In v zelo velikem številu primerov trčimo ob oboje. Trčimo, sem zdaj rekel, morda nepravilno, ampak uporabiti moramo oboje. Ne? Moramo uporabiti tako evropsko pravo kot evropsko konvencijo. Če sem prej rekel, v vsakem primeru skoraj da konvencijo, medtem ko je pa kar veliko število primerov, kjer tudi evropsko pravo. Ne? In za takšne primere v tem trikotniku nam je zelo pomembno, da sta pravo EU in pa konvencija v sozvočju. Odkar je seveda listina, 10 let bo letos, ne, je to vprašanje sozvočja še toliko bolj pomembno, zato ker so nekatere določbe zelo podobne in kadarkoli eno sodišče reče, da jih uporablja tako, kot uporablja drugo sodišče, torej v Luksemburgu in obratno, je za nas to dobra novica, zato ker nismo razpeti, ne, ne rabimo uporabljati Bosporus formule in še ta v bistvu je velikokrat potem še večkrat uporabljena na strani rednih sodišč. Obstaja razlika naš odnos do Evropskega sodišča in pa do Evropske konvencije na eni strani in pa na drugi strani do sodišča v Luksemburgu in prava Evropske unije je vendarle vsebinsko zelo različen. Tukaj smo mi praktično zadnje sodišče, recimo v ustavnih pritožbah, predno potem je vložena tožba pred Strasbursko sodišče in mi smo lahko del tega dialoga. Pravim lahko, zato ker to je ena tista boleča točka, ker včasih nismo, zato ker ne obrazlagamo, vseh ne sprejemo. Medtem ko do sodišča v Luksemburgu veliko krat nismo. Sodišče v Luksemburgu se več pogovarja, v narekovajih več pogovarja s zrednimi sodišči. Ne? In tudi kadar mi ugotovimo, da bi recimo morali postaviti, da bi moralo redno sodišče postaviti vprašanje za predhodno odločanje, ga ne postavljamo mi, ampak vrnemo rednemu sodišču. Seveda je drugače pri abstraktni presoji. Kadar presojamo zakon in smo seveda prvi in edini, potem seveda takšno vprašanje postavimo mi, zaenkrat smo ga samo enkrat v primeru podrejencev, primer ali dva sta na mizi v bistvu, kjer prav tako razmišljamo o tem. Samo mimo grede, to ni tako enostavno. Torej, zelo veliko časa preteče, zelo veliko diskutiramo, predno se odločimo postaviti vprašanje. Delno zaradi tega, ker smo vpeti v oba pravna sistema, delno zaradi tega, ker ne vemo, ali bomo lahko sami ali ne, in delno, tega verjetno ne boste slišali velikokrat, ker anticipiramo, kakšen bo odgovor. In če bo odgovor takšen, da si, ne bom rekel ravno prav, če bo odgovor takšen, da si z njim ne bomo mogli kaj pomagati ali nam še bolj zaplete kaj, ne, potem je to prav tako predmet diskusije. Ni smer
naša smer, po kateri gremo, ampak je tudi predmet diskusije. Ne? Moje izkušnje iz rednega sodišča so enkrat, dvakrat bile takšne, da smo z odgovorom iz predhodnega odločanja imeli potem kar težav. Ampak to seveda posebej podarjam, to ni razlog za to, da ne bi, ampak kot rečeno veliko pomeni, če sta obe sodišči v sozvočju. Torej, počasi zaključujem. Evropska konvencija in pa Evropsko sodišče sta nekaj, kar imamo praktično pravzaprav vedno in res vedno pred očmi. Mislim, da ni zadeve, da ni poročila, razen tam, kjer ne sprejmemo iz čisto formalnih razlogov, da ne bi bila zraven, ne bi bil zraven vir ali konvencija, to zagotovo zaradi izčrpanja in pa potem še sodna praksa, ki jo preučujemo. Torej, od primera do primera, plus, da tako rečem, v narkovajih zopet na zalogo redno spremljanje konvencije, tako da, da smo tudi sodniki oziroma svetovalci na sodišču ves čas up to date ažurni s prakso. In samo še zadnji stavek, tudi neformalnega dialoga je kar nekaj. Tukaj velika hvala Marku, pravzaprav ne samo Marku, tudi sodnikom sodišča Evropske unije do sedaj. Ta neformalni dialog nam veliko pomeni, to so naša bilateralna, zadnji smo imeli prvič trilateralno srečanje, kjer seveda ne rešujemo primerov, daleč od tega ne rešujemo primerov, ampak se pogovarjamo o sistemskih pristopih, razlagih, pogledih, ki nam potem pomagajo pri našem razumevanju konvencije. Hvala lepa. Magister Fabijančič, Evropska konvencija primarno velja v domačih pravnih redih. Ne? In če je ustavno sodišče, vrhovni varuh ustavnosti, in če je kot pri slovenski družbi in nekako izven rednega sodstva, ne? Vemo, da redno sodstvo pri nas je izredno kompleksno, ne? Izredno specializirano na različna področja, večstopensko. Ne? To pomeni, da tudi redna sodišča od okrajnega pa vse do vrhovnega sodišča morajo uporabljati Evropsko konvencijo. Pa tukaj zanima morda, kakšen je pa odnos vrhovnega sodišča do Evropske konvencije in njene vloge pri vsakodnevnem konkretnem odločanju v zadevah, ki pridejo pred različne oddelke na vrhovnem sodišču ali pa tudi na okrajno in okrožno sodišče. Ja, hvala za besedo, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu v tej pomembni obletnici, ki jo s tem obeležujemo. Ampak rekel bi, da Evropska konvencija za človekove pravice je naše vsakodnevno delovno orodje od prve stopnje sodstva do najvišjega sodišča, vrhovnega sodišča, s tem, da bi seveda dodal to, da končna inštanca pri presoji upoštevanja konvencije oziroma človekovih pravic v sodnih postopkih je seveda pri ustavnem sodišču, ker oni v končni posledici lahko odločajo, ali so kjerkoli v tej stopenski verigi odločanja bile kršene človekove pravice. Seveda se trudimo, da ne bi prišlo do pogostih ali pa katerih koli kršitev človekovih pravic, v smislu konvencijskih pravic, tudi v teh sodnih postopkih, vendar človeško se je motiti, človeško pa pravzaprav od sodnika ni moč pričakovati, da ne bo poznal konvencijskih določb in da jih ne bo upošteval pri svojem delu in pri svojem odločanju predvsem. Ne? Zato se izjemno trudimo, da izobražujemo sodnike in da izobražujemo tudi tiste, ki se pripravljajo na sodniško funkcijo pri poznavanju določb Evropske konvencije in seveda s tem je nujno povezano tudi upoštevanje sodne prakse Evropskega sodišča za človekove pravice in kot sem nakazal že do zdaj, tudi prakse našega ustavnega sodišča na tem področju. Ne nazadnje bom rekel, imamo tudi začetek tega dobrega dialoga, ki ga je omenil tudi predsednik ustavnega sodišča z Evropskim sodiščem za človekove pravice in imeli smo že eno tako zelo, po moje oceni, plodno srečanje, ker je kolega dr. Pošnjak predstavil pred vrhovnimi sodniki zelo zanimive primere iz sodne prakse Evropskega sodišča.
Tako da upamo si, da bomo nadaljevali tudi ta dialog in izpopolnjevali naše delo in naše stope pri tem našem sodnem poslanstvu. Odlično to slišati. Morda, profesor Čebulj, vam postavim vprašanje. Glede na vaše bogate izkušnje iz ustavnega sodišča, potem tudi iz vaše prakse, a morda vidite kakšne razlike pri dojemanju Evropske konvencije med vašim drugim mandatom na ustavnem sodišču in morda sedanjim mandatom ustavnega sodišča? Pa morda vidite tudi vlogo Evropske konvencije v upravnih zadevah, v upravnih postopkih, a mora tudi javno pravo, upravni organi, ko odločajo v upravnih zadevah, spoštovati Evropsko konvencijo? Ja, hvala lepa, pozdravljeni. Ja, zagotovo, ne, tudi v upravnem postopku imajo določbe Evropske konvencije o človekovih pravicah pravzaprav enak pomen, kot, če rečem, na sojen ali pa v okviru sojenja na prvi stopni. Ne. Uprava, seveda, nekoliko drugače kot pa sodišča, ne, so le v nekoliko drugačnem položaju, ampak kljub vsemu uprava je enako kot sodišča vezana na ustavo in zakon, ne, in pa ostale zakonite predpise. Ne. In seveda, če so vezani in so vezani na Evropsko konvencijo o človekovih pravicah in na ustavo, ne, potem, tako kot je že predsednik Knez rekel, ne, dejansko Evropska konvencija o človekovih pravicah v naši ureditvi prelita v ustavo. Ne, in je pravzaprav pride do izraza vedno takrat, kadar ustava, če bi tako ocenili, pri kakšni od človekovih pravic daje ali pa zagotavlja manjše varstvo, kot ga daje pa Evropska konvencija o človekovih pravicah. Ne. To je pač tisto znano načelo minimuma iz zadnjega odstavka 15. člena ustave. Ne. Zdaj, mogoče, če se še jaz na to mečko navežem, ne, tisti problem, ki ga jaz vidim pri odločanju ali pa pri uporabi Evropske konvencije o človekovih pravicah, ne glede na to, ali gre za upravni postopek, ali gre za sodno odločanje, ali pa ne nazadnje tudi za odločanje na ustavnem sodišču, je ta, bi jaz rekel, udor evropskega prava v ta sistem, ki je bil zgrajen in se je gradil od začetka po osamosvojitvi v vseh sestavah ustavnega sodišča. Ta udor evropskega prava se mi pa zdi, mogoče sem malo prevelik pesimist, ampak že na nekaterih primerih se mi je to zdelo, da te standarde, ki so bili zgrajeni, nekoliko mehča, morda nekoliko celo niža. Ne? En tak tipičen primer, vsaj po mojem prepričanju, je recimo prepoved diskriminacije, ki jo imamo v ustavi zapisano v prvem odstavku 14. člena. Ne? Prepoved diskriminacije je bila tako nekako do vstopa v Evropsko unijo pravzaprav zelo jasno opredeljena, zelo jasno se je vedlo, kaj to je, ne? Pa je pod vplivom prava EU nekako tudi ustavno sodišče spremenilo terminologijo, pa začelo govoriti o pravici do nediskriminatornega obravnavanja. Ne? Kar pravzaprav, po mojem mnenju, tudi pomeni drugačne standarde za njihovo varovanje. Ne? In zaradi tega se jaz zelo strinjam s tem, kar je tudi sodnik dr. Bošnjak rekel. Le je razlika, ne, med Svetom Evrope pa med Evropsko unijo. Ne. Svet Evrope, jaz tako malo, mogoče malo poenostavljeno rečem, temelji na človekovih pravicah. Ne. In jih pravzaprav obravnava kot neke vrednote. Medtem, ko Evropska unija je le bolj interesno združenje. Ne. Ne glede na to, da v našem 3. členu ustave piše, da se povezujemo v organizacijo, ki temelijo na človekovih pravicah. Ne rečem, da ne temelijo, samo morda niso tist prav v ospredju in tist glavni namen Evropske unije. In zato sem še malo pesimističen. Ne? Se mi zdi, da nikoli ne bo prišlo do tega, da bi Evropska unija
rečemo temu v narekovaji, ratificirala Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. Ne? Da se bo pa skušali čim bolj prilagajati, pa verjamem. Hvala lepa, profesor Jambrek. Vi, ko imate to izkušnjo kot prvi sodnik Slovenije na Evropskem sodišču, kako vidite sedaj vlogo Evropskega sodišča, če potegnemo nekakšno genezo njegovega razvoja v zadnjih 30 letih? So kakšne prednosti, slabosti trenutnega delovanja Evropskega sodišča v primerjavi s prejšnjim sistemom, kjer vemo, da je obstaja tako Evropska komisija in tudi Evropsko sodišče? Hvala, kolega Letnar. Hvala najprej seveda tudi Evropskemu sodniku. Možno, ko da je prišel sam, zlasti v luči tega, kako se je začela ta Evropska konvencija in judikatura Evropskega sodišča uveljavljati v Republiki Sloveniji. Takrat, v 90-ih letih, je sodišče bilo živelo hkrati z komisijo. In Evropska komisija za človekove pravice je pravno bila tisti filter, ki je danes samo sodišče izvaja. Tako da, ko smo se malo pred to tribuno pogovarjali po ožjem krogu, tista moja informacija, da je v 90-ih začelo Evropsko sodišče za 60-imi, 80-imi, 100-imi in tako naprej, zadevami, ko sem končal 400, 500 zadev, je zavajajoča, ker smo v tistem času dobivali samo tiste zadeve, ki jih je odbrala, preučila, z podatki opremila že komisija. In komisija je seveda z veliko večjim številom zadev imela opravka, stotine, tisoče, tudi, teda je. Druga, in potem je prišlo do eksplozije teh števila zadev, ki prihajajo na Evropsko sodišče, seveda kot enotno, brez komisije, profesionalno sodišče. V tistih prvih časih sodelovanja Slovenije z mehanizmom Evropske konvencije je bil sodnik iz posamezne države na nek način neprofesionalen. Živeli smo v Štrasburu en teden na mesec in ostale tri tedne bili v velikih službah v svoji nacionalni državi. Vsi. Te službe so bile praviloma na vrhovnih, ustavnih sodiščih ali nekateri tudi profesori. Tako da iz pravosodja v neko vrhunski kader je prihajal za en teden v Štrasburg. Doma smo študirali zadeve in potem v Štrasburu imeli pač zelo koncentrirano obdobje deliberations, verjetno še vedno, to se pravi razprav sodnikov in kamera, pa javnih obravnav. Zdaj, ta situacija, ta način delovanja je imel izjemne prednosti, zlasti za Slovenijo, kot je bila v tem prvem obdobju uveljavljanja ustavnosti in evropskega prava, ker jaz bil takrat predsednik ustavnega sodišča, pa hkrati v Štrasburu sodnik. In je bila ta komunikacija med Štrasburom in Ljubljano izjemno intenzivna. Tako da praktično sem lahko sproti prenašal na ustavno sodišče nove metode, tehnike odločanja, nove principe in pa pomembne precedenčne indikate in njihov pomen tudi za slovensko pravosodje. Zdaj, more biti, bi rekel, je nekoliko pomankljiva, vendar je ta komunikacija, ko ste profesionalni sodnik, ki živi v Štrasburu in imate seveda dragocene komunikacije za slovenski pravosodni mat, niso tako intenzivni, kot so bili v tistem času. Tako osebno mislim, more biti, to je sam taka misel usiljivka, da bi bilo zanimiva ureditev, ko bi bil evropski sodnik, profesionalni sodnik v Štrasburu, pa mogoče imel en teden neke profesionalne zadolžitve v domovini. Obratno, kot je bilo takrat. Tako da bi bila ta komunikacija in prelivanje judikature in njenih dosežkov iz Strasbourga v Slovenijo v
vendar je bolj intenzivna, sprotna, stabilna in kvalitetna. No, ampak kakorkoli že, sem imel samo neko vprašanje bolj za sodnika. Zabavno je to, da je ta debata na ustavnem sodišču okoli ločenih mnenj. Ne? Zdaj, tu imam jaz izkušnje tako iz Strasbourga kot iz tistega obdobja ustavnega sodišča. Na ustavnem sodišču smo mi, seveda prva generacija, uvedla tako od začetka ločena mnenja, ki prej ni bilo mnenje. To tudi pod vpisom in komunikacijo z Vrhovnim sodiščem Združenih držav Amerike, kjer so seveda na strani te ureditve, da se ločena mnenja tudi objavljajo hkrati za sodbo. No, ampak zabavno je, saj ena moja izkušnja anekdota iz ustavnega sodišča, da se je zgodilo pa več, ne, da smo sodniki nekaj napisali neko ustavno sodišče, neko ločeno mnenje, ker so odbi pritrdilno ali pa zavrnilno. In pa se je zgodilo, pa ne bom imena navajal, ker je vsem jasno, kdo bi to lahko bil, da recimo je neko obdobje med tajno obravnavo, kjer pade odločitev senata, in pa tistim umestnim obdobjem, ko se sodba obrazloži, piše obrazložitev in jo končno predsednik ustavnega sodišča podpiše. In v tem obdobju, mislim, da verjetno še se ohrani to takso, možnosti revotacije. Lahko pride do tega, da se sodniki nekoliko povejo, da so morebiti potem napako naredili, da je kakšni nov podatek in te druge. Ampak v tem obdobju se pišejo, so se pisala na ustavnem sodišču ločena mnenja. In ta ločena mnenja so tudi med nami krožila, med sodniki. In pa se je zgodilo, da je nekdo napisal na že napisano ločeno mnenje svojo repliko ločenega mnenja. In smo imeli potem sodbe, se so zato objavljene z ločenim mnenji, prvim, pa potem repliko na to prvo in pa smo imeli potem serijo nekih debat, polemik znotraj sodnega zbora. To se mi zdi zelo zavržno, ne? To sem res popolnoma nesprejemljivo. Zlasti nesprejemljivo pa z vidika neke prakse, to je pa moje vprašanje, Evropskega sodišča. Zdaj, meni se je zgodilo, da sem bil na neki pač zaprti sej po neki zadevi, ki se je odločila potem z zelo majhno večino. Mislim, da je bilo 25 proti 26, takrat 41 članskega sodišča. No, in zdaj, mislim, da nisem bil na seji kaj zelo zgovoren. Mogoče nisem dovolj natančno preštudiral. Imel sem neko mnenje, bolj kratko, glasoval sem, ampak imel sem čas potem čez vikend, ko sem ostal v Štrasburu, pisati ločeno mnenje, nekoliko bolj obsežno in sem raziskal zadevo, presedane in objavil neko, ne vem, 10 strani dolgo ločeno mnenje, oziroma objavil, da izročil predsednik. Zdaj, to ločeno mnenje je krožilo med sodniki in trije so mi potem izrazili mnenje, da če bi prebrali prej to ločeno mnenje, da bi glasovali drugače. In potem je predsednik sodišča, Rolf Risdal, to očitil meni. Ne? Zakaj pa nisem jaz tega, kar si napisal, povedal na deliberations, na tajnem glasovanju. Nisem, ne? Sem neko manjše število teh argumentov sem že tam povedal, ne pa toliko, koliko je bilo v pismeniki. In mi je očitel predsednik, češ imaš pravico objaviti v svojem ločenem mnenju samo tisto, kar si povedal na seji, ko si obrazložil svoj glas, ki si ga dal pozitivnega lika. To je mora biti za nas zanimivo stališče, da pravzaprav si vezan na tisto, kar si povedal pri odločanju, ker si s tem vplival na odločanje, na to, kako se bo izid zadeve dogodil. Ne pa, da potem naknadno pišeš ali še kar pri nas, ne samo pišeš, ampak tudi odgovarjaš na ločeno mnenje, kar je čisto zanikrno. No, to me zanima, kakšno je zdaj ta vaše
praksa glede tega. Ja, to je zelo zanimivo in tudi aktualno vprašanje pri nas v Strasbourgu. Najprej ne pojasnim, da v Strasbourgu ni revotacije. To se pravi, ko se enkrat glasuje, dokončno glasuje o zadevi, ko je, gre za dokončno glasovanje, imajo sodniki, imamo sodniki pred sabo tudi tekst odločbe in gremo tudi skozi tisto, čemu mislim, da na ustavnem sodišču še vedno rečete, redakcijo, ne, pred glasovanjem. Ne. Izjemoma se zgodi, da rečemo, da pustimo nekaj za tako imenovano stvar, ki se neposrečeno imenuje pigeonhole procedure, ne. To se pravi, da gre nekaj, da nekaj še zakroži, recimo okoli, ne, kakšen odstavek samo, ampak načeloma sicer pa je odločba izdelana pred glasovanjem samim. In zato revotacije potem ni. Možna so ločena mnenja in ta ločena mnenja zbujajo precej polemike pri nas iz več razlogov. Eden izmed razlogov je tudi ta, ki ste ga vi omenil, ne? To je, da so nekateri kolegi v ločenem mnenju napisali določene argumente, ki so se nekaterim drugim sodnikom zdeli zelo prepričljivi, potem, ko so jih enkrat prebrali v ločenem mnenju in so rekli, ja, če bi pa za to vedel, bi pa takrat glasoval drugače, ali pa, čeprav so ohranili svoje prejšnje stališče, so rekli, ne, ja, če bi pa vedel za ta tvoja mnenja, bi pa še bolj poudaril v osnovni odločbi, zakaj mora biti točno tako, kot smo napisali. Ne, s tem vprašanjem, ki ga ti odprl v svojem ločenem mnenju, mi sploh nismo hoteli v večinski odločbi ukvarjati, ker se nam je zdel samo umevno, zdaj pa, ko vidimo tvoje, bi pa bolj tam obrazložil to. Ne. In obstaja nekaj, oziroma tako ene sorte gentleman's agreement, ne, da je treba vse argumente, ki bi bistvene argumente, ki bi jih potem želel v ločenem mnenju izpostaviti, oziroma graditi svoje ločeno mnenje, jih povedati med deliberacijami. Ne? To je ena izmed stvari. Potem je pa seveda še več drugih vidikov, eno je tudi to, ne? Kdo bo zdaj videl ločeno mnenje, pa se odločal, da bo kaj še napisal in tako naprej. In potem so v določenih sekcijah in senatih je bil dogovor, da preden gre, torej do nekega roka je treba ločeno mnenje poslati vsem kolegom, da si ga preberejo in da se mora biti bodi si pridružijo, bodi si sami sestavijo še ločeno mnenje, kjer bi kaj rekel o tem konkretnem argumentu, ne, ki je tam noter, vendar to, da kak ni prodrlo oziroma se ni obdržalo ta praksa, vsaj ne mislim, da širše v sekcijah, ne. Nekateri ljubosumno, taktično skrivajo svoje ločena mnenja do zadnjega in ga oddajo na zadnji rok, da ga da bo kdo prej videl, pa sam tudi kaj odgovarjal, ker je vedno rok za ločeno mnenje. Ne. Pri odločbah na senatni ravni je 2 tedna, pri velikem senatu pa 3 tedne, ne moreš iti čez in potem se mnogi oddajo na zadnji dan, zato da ne bo kdo drug še kaj videl, pa še kaj odgovoril na to. In podobno. Debata je bila tudi, kakšen jezik se spodobi, kakšni izrazi se spodobijo. Ko je nek kolega pisal, kaj da je predlagal med deliberacijami, namreč prenos na veliki senat, pa to ni bilo podprto in zakaj je bila takšno stališče kolegov napačno, je potem bila kritika, da se skrivnosti deliberacij ne smere skrivati, ne, kaj se je debatiralo, nikakor ne, in da to krši to skrivnost deliberacij. Tako, no, vse sorte je. No. Mogoče je, predsednik. Pri nas je praktično samo eno pravilo v poslovniku glede ločenih mnenj. To je ravno to, da se v ločenih mnenjih pove tisto, kar se je razpravljalo, da tole se razloži argumenti same deliberacije. In seveda načeloma je prepovedano se odzivati na ločeno mnenje. Jaz sem imel eno tako situacijo že pred časom, pa sva potem oba sodnikom stopila nazaj in ta, torej to se je recimo do nedavnega spoštovalo, ampak tam je še en drug element zraven. Tudi treba povedati ta del revotacije. Ne? Revotacija je nekaj, kar
je praktično zelo zanimivo in je v tesni povezavi z ločenimi mnenji. In praktično to posledica je posledica lahko tudi v tem, da najboljša ločena mnenja, torej tista, ki najbolj prepričajo, potem tudi ne bodo objavljena. To pa zato nekaj bo nekdo zaradi tako dobrega ločenega mnenja v smislu argumentov revotira. In revotira se lahko vse dokler zadeva ne zapusti sodišče. Torej tudi po podpisu že predsednika je še možna, vse dokler ni na pošti, je možna revotacija. In seveda, kadar takšno ločeno mnenje prepriča in pride do drugačnega glasovanja, tudi potem to ločeno mnenje dejansko ni več narekovaj uporabno, ker je prišlo do drugačne odločitve. Tako da povezavi z revotacijo se je kar veliko krat že zgodilo, da je ločeno mnenje ravno tisto, ki je prepričalo. Zdaj, zakaj je temu tako? Lahko, da je sodnik bolj prepričljiv v pisani besedi kot v ustni. Ima tudi več časa, ima na voljo bolj globoko nekaj povedati in morda nakaže tudi na posledice takšne odločitve. Ima več časa za premislek, ima 7 dni časa za premislek, na deliberaciji pa je verjetno težje. Tako da prihaja do tega. V tem primeru, ki je zakrožil v javnosti, je seveda težava bila v tem, da je vmes prišlo do revotacije, kjer so bila vsa mnenja že na mizi. Ne? In seveda revotacija, s drugim besedami pomeni tudi, zadeva je ponovno odprta od vsega začetka. Tako da se ponovno razpravlja v njej skupaj že z znanimi ločenimi mnenji. Ne? Potem seveda je samo še majhen korak do tega, da se vključi v bistvu tudi del tistega, kar se je v ločenih mnenjih prebralo. Ampak načeloma seveda velja, da se v ločenih mnenjih na druge ne odzivamo in podobno, tudi tukaj pri nas, ta 7-dnevni rok običajno se oda popolnoma na koncu, zadnjih nekaj minut morda, in potem je 3-dnevni rok za naše pripombe. To je pravica vsakega sodnika, da pove, kaj misli o mnenju drugega. Po vsebini, morda tudi po besedah, terminologiji, ki je uporabljena, vse praktično se lahko povem, potem je še 3-dnevni rok, da se to uporabi, če seveda avtor to uporabi, posebej rečem avtor, zato ker druge možnosti sodniki vpliva na ločeno mnenje nima. Torej gre samo za prepričevanje, nečesar drugega. Ne more noben sodnik reči, tole pa ni zelo, ne more predsednik recimo reči, tega mnenja pa ne bom objavil. To bi bila huda kršitev, tako da zgolj to prepričevanje ostane med sodniki, kaj je in kaj morda ni primerno v ločenem mnenju. Magister Frjančič, vemo, na Vrhovnem sodišču ni možnosti ločenih mnenj zaenkrat, ne? Novela zakona o kazenskem postopku je nekaj sprva vsebovala to možnost, potem pa je bila v zadnjem trenutku spremenjena. Kako pa vi vidite to možnost sodnika, da pove svoje stališče javno? Ločena mnenja na Vrhovnem sodišču so možna v civilnih postopkih po zakonu o pravdnem postopku. In mislil sem tukaj dodati pravzaprav to, ne, da smo na Vrhovnem sodišču, ko se je pripravljala, bom rekel, zakonodajna pobuda v tej smeri ali pa v teh smereh postopkovnikov, imeli zelo intenzivno razpravo in neka skupina sodnikov je bila celo ustanovljena, da bolj v globino gre in se opredeli do tega vprašanja o vrednosti in pomenu ločenih mnenj. Ampak nismo prišli do enotnega stališča, tako da niti ni čudno. Ne? No, v glavnem, se pa tukaj mi odpira pravzaprav eno drugo vprašanje, ki sem ga mislil v zvezi s tem izpostaviti ali pa tudi vprašati naprej morda kolege tudi iz Evropskega sodišča in ustavnega, ker se mi zdi, da ločena mnenja po eni strani, ne, zlasti če gre za odklonilna ločena mnenja, pomenijo kritiko tiste odločitve, ki je bila večinsko sprejeta. In marsikdaj, ne, smo, rekel skoraj, da se zgodi bolj naklonjeni tisti kritiki, ki je izražena v ločenem mnenju, kot pa tistem večinskem, ki je
zelo tako morda premočrtno obrazloženo, medtem ko tisti, ki je hotel poudariti te značilnosti svojega odklonilnega mnenja, je šel v detajle in bolj podrobno obrazložil to svoje stališče. Ampak vprašanje je zdaj, ne, če je, in tukaj se vračam pa na konvencijo, ne, mislim, da je 46. člen konvencije, ki določa, da treba spoštovati in izvršiti odločitev Evropskega sodišča za človekove pravice, kako tukaj potem uskladiti to dejstvo, da lahko član Evropskega sodišča kritizira odločitev, ki je večinsko sprejeta, medtem ko zaradi te določbe konvencije je pa, bom rekel skoraj, da neprimirno, ali pa kaj hujšega še, če pa potem nacionalno sodišče ne sledi tej odločitvi Evropskega sodišča in vztraja recimo pri svoji prejšnji odločitvi. Naprimer je bil ta slučaj, o katerem so bili tudi napisani nekateri članki, v Sloveniji v zadevi Koprivnikar, kjer je Vrhovno sodišče za dodatno argumentacijo vztrajalo pri svojem prejšnjem stališču, ki je v nasprotju s stališčem Evropskega sodišča, ki je ugotovilo, da je šlo za kršitev človekove pravice. Zaradi problema izreka enotne kazni, torej ni kazni brez določenosti v zakonu, no, v tem pogledu. Ne. Tako da se ta problem nakazuje tudi na enih drugih ravneh, ne, ker ločena mnenja lahko dajejo pravzaprav po eni strani pobudo tudi Evropskemu sodišču za človekove pravice, kot se je zgodilo v tistem portugalskem primeru, na katerega se je sklicevalo Moreira in Ferreira proti Portugalski, ne, kjer je Evropsko sodišče pravzaprav sledilo potem ustrajanju portugalskega sodišča pri svojem stališču in je spremenilo svoje mnenje. In ta argumentacija, ne, ki lahko, bom rekel, v ločenem mnenju pripelje do drugačne odločitve, pa naj ne bi bila sprejemljiva pri argumentaciji, ki jo poda neko nacionalno sodišče. Ne. In tukaj sem si prav izpisal, če mi bodo dovolili, primer, ki se je dogodil v Združenem kraljestvu, kjer je šlo za podoben slučaj in je Horn, Kessel in drugi proti Združenemu kraljestvu zadeva, kjer je predsednik Vrhovnega sodišča Lord Phillips izjavil, in malo daljša izjava, no, ampak bom vseeno v originalu kar prebral, requirement to take into account the Strasbourg jurisprudence will normally result in this court applying principles that are clearly established by the Strasbourg court. There will, however, be rare occasions where this court has concerns as to whether a decision of the Strasbourg court sufficiently appreciates or accommodates particular aspects of our domestic process. In such circumstances, it is open to this court to decline to follow the Strasbourg decision, giving reasons for adopting this course. This is likely to give the Strasbourg court the opportunity to reconsider the particular aspect of the decision that is in issue, so that there takes place what may prove to be a valuable dialogue between this court and the Strasbourg court. This is such a case. Ne, in to mi da razmišljati v tej smeri, kje, kdaj in kako pravzaprav najdeti tukaj stične točke ali pa res oplemeniti ta dialog, ki ne more biti dialog samo znotraj sodišča, ampak mora biti tudi navzven sodišča. Ja, hvala lepa za to vaše stališče. Hotel sem vas v drugi rundi vse vas vprašati, kako je zdaj s tem dialogom pri izvrševanju sodb Evropskega sodišča v slovenskem pravnem redu. In me res veseli, da ste izpostavili to zadevo Koprivnikar proti Sloveniji, kjer je Evropsko sodišče ugotovilo kršitev načela zakonitosti člena 7. Potem je vaše sodišče sicer obnovilo postopek, potem pa ni sledilo obrazložitvi Evropskega sodišča. In seveda, vprašanje je, ne, ali so domača sodišča v vseh primerih, ne,
kot obveznost, kot rezultat, zavezana spoštovati sodbe Evropskega sodišča, ali vendarle imajo odločno polje proste presoje, ne, pri tem vprašanju. Ne. Iz sodne prakse, če mi dovolite, da malo se zlorabim funkcijo moderatorja, tukaj potem takoj, profesor, če bolj vam dam vam besedo, Evropsko sodišče v svoji sodni praksi ima zelo jasna stališča glede tega in bilo že več primerov je bilo takšnih, da je ista zadeva večkrat vprašana na Evropsko sodišče. In Evropsko sodišče, morda Marko, potem ošti to lahko dopolnil, ima ta standard zlorabe pravic, še domače sodišče pri izvrševanju sodbe res napačno, očitno napačno razlaga prvotno sodbo Evropskega sodišča. To je ta standard Evropske konvencije. Bom pa seveda videl, kako bo potem ustavno sodišče odločilo o tej zadevi, ki mislim, da je bila tudi vložena v tej zadevi ustavna pritožba. Ne. Morda, profesor Čebulj, kako vi vidite to vlogo domačih ustavnih sodišč pri izvrševanju sodb Evropskega sodišča? A imajo domače sodišče sploh kakšen manevrski prostor? Ali morajo prav vse slepo izvršiti? Ali vendar, da lahko vstopijo v nek dialog z Evropskim sodiščem, morda tudi z ustavnim sodiščem. Vendar vemo, da Evropsko sodišče je nekakšno nadrejeno sodišče, ne, tako v vrhovnem kot v ustavnem sodišču. A je tukaj sploh dialog možen v takšnih razmerjih? No, seveda je možen. Zdaj vprašanje je samo enostranski ali dvostranski. Ne. Ampak jaz mislim, da je pač nacionalno sodišče, ne, vključno z ustavnim sodiščem, ima pri sodbi Evropskega sodišča toliko manevrskega prostora, kolikor mu Evropsko sodišče samo pusti manevrskega prostora. Ne. Mogoče je celo boljši naslov dr. Bošnjak za ta odgovor. Ne. Ampak to je, se mi zdi tako kot pri sodišču Evropske unije. Ne. Se je prej govoril o zakonu o bančništvu oziroma teh podrejenih finančnih instrumentih oziroma dr. Bošnjak je o tem govoril. Ne. Tam je pač Evropsko sodišče vrnilo žogico ustavnemu sodišču in je reklo, ne, pravo tisto, kar ste vprašali, je pravo EU ali ni. Ni, ne, ampak od tukaj naprej imate pa v okviru prava EU možnost, da sami poveste, kaj in kako. Ne. In če tak manevrski prostor je, pol siguran ja, ne. Če pa tega manevrskega prostora ni in jaz mislim, da ga večinoma ni. Ne. Težko bi si predstavljal, da bi v bistvu skozi vsebino neke človekove pravice, ki ga tolmači Evropsko sodišče za človekove pravice, potem nacionalno sodišče imelo kaj velik prostora za to, da bi reklo, no ja, mi bomo pa to majčkan drugače, ne, recimo. Tako da, ne vem, jaz načeloma bi rekel, da ne kaj veliko, ne, če sploh. Hvala da, Marko, da je še misel od tega. Ja, na to temo jaz pravzaprav rajši poslušam, kot odgovarjam, ampak glede na to, da sem na nek način bil poklican tako strani predsednika Vrhovnega sodišča, kot strani profesor Čebulja, če bi mogoče sam kaj prispeval v tej debati, zdaj pa še s tvoje strani. Se jaz seveda ne bi opredeljeval zadevi Koprivnikar, zaradi tega, ker lahko spet pride na sodišče in želim glede tega ohraniti neko odprto stališče. Povem pa lahko naslednje. Sodbe Evropskega sodišča za človekove pravice so seveda obvezne in jih je treba implementirati, tudi če se nekdo z njimi ne strinja. Velja tako za, ne vem, voditelje držav v smislu vlad itd., kot seveda tudi za domače sodstvo. Ne? Sodbe so obvezne. Zdaj, seveda pa se zgodijo situacije, ko je neka sodba ESČP pomensko odprta do neke določene mere. Ne? In jo pritožnik bere na en način in zahteva recimo obnovo postopka v domačem pravnem redu oziroma sproži neke nove pravne postopke sklicujoč se na to sodbo, ne? Medtem ko jo država in njeno domače sodstvo bere drugače in skozi neko konstruktivno razlago
reče, sodbe ESČP ni mogoče brati tako, kot da zahteva to in to, ampak zahteva nekaj, ampak nam dopušča tudi nekaj drugega. Kot tak tipičen primer neke odprte teme za Slovenijo v tem smislu je implementacija sodbe v zadevi Ališić in ostali proti Sloveniji in drugim državam bivše Jugoslavije. Gre za te bivše varčevalce, bivše Ljubljanske banke. Morda ste se znanjeni, da so nekateri varčevalci bivše Ljubljanske banke v Sarajevu prenesli nekatere te svoje devizne vloge na neki točki, na nek bosanski sklad ali nekaj podobnega. Ne? In Slovenija zastopa stališče, po katerem ni več odgovorna in ne more več imeti odgovornosti za te varčevalce in da torej njihovih hranilnih vlog deviznih ne bo poplačala po tej schemi in je to izrecno izključeno iz te implementacijske scheme. Številni ti varčevalci pa menijo, da je Slovenija dolžna to poplačati in se sklicujejo na konkreten pasus iz sodbe ESČP v zadevi ali še čin ostali, pravi, ta pasus zahteva od Slovenije, da to mora narediti. Slovenija pravi, ne, ta pasus tega ne zahteva od Slovenije in ni dala tega noter. Zdaj, jaz pričakujem, da se bo to še kdaj znašlo pred Evropskim sodiščem za človekove pravice. Mi smo napotili vse te varčevalce nazaj na slovensko raven in naj poskušajo z uveljavljanjem morebitne neustavnosti pred osnovnimi sodnimi postopki, pred upravnim sodiščem, pa kasneje pred ustavnim sodiščem, če bo to potrebno. Po mojih informacijah nimamo nobene pritožbe v Strasburu, ki bi izčrpala vsa pravna sredstva, vključno z ustavnim sodiščem pa prišla nazaj. Ne? Tako da, jaz ne vem, zakaj točno je šlo pri novem odločanju v zadevi Koprivnikar, a je tukaj šlo za eno interpretacijo te sodbe strani pritožnika. Vrhovno sodišče pa je želelo drugačno interpretacijo te strasburške sodbe in je reklo, pa če enostavno ne moremo razlagati tako, ali je šlo za to, da so rekli, da ste rekli, ne, mi je preprosto ne bomo upoštevali. Zdaj, jaz vem za to, da Združeno kraljestvo ima svoje suverenistične težnje in preprosto zavrne implementacijo naših sod. Tipičen primer je vprašanje volilne pravice zapornikov, ne, kjer oni zadeve Hearst številka 2 proti Združenemu kraljestvu preprosto pravijo, ne bomo implementirali, pika. Ne. Slovenija na srečo se do sedaj česa tazga ni poslužila in ta obveznost ni samo mednarodno pravna z vidika Slovenije ali pa pač iz konvencijskega mehanizma, ampak izhaja, pa bi tukaj prosil, da me morda popravijo ali pa pokimajo tisti, ki imate ustavno pravo še bolj v malem prstu, kot ga moram imeti jaz. Ne? Skladno z 8. členom ustave se podpisane in ratificirane mednarodne pogodbe uporabljajo v Sloveniji neposredno. A ne? Skladno z, mislim, da je kjer 153. člen ustave, pač mednarodne pogodbe vstopajo v slovenski pravni red kot neposredno obvezne, neposredno obvezujoče na vsaj na ravni, ki je nad zakonom. Ne? To se pravi, sodniki so skladno 125. členom vezani na ustavo in zakon. Ne samo na zakon, tudi na ustavo. In če in ker sodba Evropskega sodišča za človekove pravice pomeni obvezujočo razlago konvencije, je ta razlaga seveda obvezujoča tudi za domače sodišče, ko odloča o tistem ali vseh podobnih primerih. Ne? Če bi imeli, recimo, zdaj imamo situacijo z Norveško, ki ni navdušena nad njena sodišča in domači organi, nad sodbo v zadevi Stran Globen proti Norveški šlo je za vprašanje, ko so neki materi vzeli nekega otročka zelo na začetku poti in potem niso nekako omogočali, spodbujali, da bi ta mati imela šest gojila stike z otrokom, ampak so čim prej izvedli posvojitev in umaknili tega otroka. To je za Skandinavce oziroma Norvežane zelo boleče in tako naprej, ampak bojo morali to pilulo pojesti.
Tako. Hvala lepa. Morda navežem eno vprašanje na to, pa vam takoj dam besedo. Hotel sem vas, preden dam preden debato tudi za javnost, za študente, vprašati, ki pa vi vidite priloženo za izboljšanje uresničevanja Evropske konvencije? Pa morda gospod Knez v te odgovoru, morda v komentarju na profesor Bošnjaka, se tudi naveže na to vprašanje. Ki torej vidite, morda kakšna možnost za izboljšanje uresničevanja Evropske konvencije? Vemo, da normativno je konvencija zelo dobro ponotranjena v slovenskem pravnem redu. Kaj pa v vsakdanjem življenju, ne, v slovenski družbi, lahko rečemo, da je res Evropska konvencija vse splošno sprejeta, da tudi država, običajni ljudje spoštujejo določbe Evropske konvencije. Hvala, bom prišel na to, samo par misli o spoštovanju. Zdaj, najprej do tega smo prišli preko ločenih mnenj. To je treba jasno povedati, ne, ločena mnenja ne vežejo. Ločena mnenja ne vežejo. Stranke se pogosto sklicujejo pri nas na ločena mnenja, ampak to ni tisto, kar veže. Veže odločba in v našem primeru odločba vaša sodba. In ne veže samo izrek. Naše stališče je, da veže v celoti, tako kot sodba Štrasburskega sodišča postane body of an article, ne, ki ga pojasnjuje. In argumentacija je seveda tista, ki nosi največ dodane vrednosti. Naslednja točka, ko omenjamo dialog, je seveda ta termin dialog mogoče videti ozko ali pa širše. Ne. Zame je dialog tudi to, da tako upravni organi, recimo v splošnem upravnem postopku, kot kasneje sodišča, poskušajo obrazložiti neke situacije, posebnosti že v cilju, da lahko enkrat to doseže ESČP. To se mi zdi pomembno, zato ker se države med sabo razlikujemo po nekaterih posebnostih in ESČP to dobi od 47 držav članic in mu s tem omogočamo. In to deloma že odgovarjam na vaše vprašanje. Ne? ESČP, a veste, oziroma EKČP mora upoštevati praktično policist na cesti, a ne? Začne se v tistem prvem stiku s posameznikom. To ni šele vprašanje nekega sodišča. Spoštovanje, se strinjam, toliko, kolikor manevrskega prostora pusti, sodba toliko je mogoče, sicer pa, če ga ne pusti, po mojem mnenju v celoti, to je vprašanje rule of law, to je podobno, kot recimo se ne bi spoštovala naša odločba ali strani zakonodajalca ali strani kogarkoli drugega. Tudi, če je ta morda pomanjkljiva, je to vprašanje, ki trči v rule of law. In to je zadeva, kjer se je začel dialog, recimo v zadevih monaške princese, se mi zdi ena in dva, kjer je nemško sodišče reklo, ja, ampak ne, povedalo zraven še. Torej ni reklo ne, ampak je rekla ja, ampak. Ne. Tako da zame je to vendarle osnova. Ne. Če tukaj, če se odmaknemo od tega, potem se postavi vprašanje enostavno hierarhije in delovanja. To, kar sam vidim, seveda, če me sprašujete po vprašanju izboljšanja, bi najprej začel rad pa vendarle s tem, da preko zahteve po materialnem izčrpanju, torej po sklicevanju na ustavo in seveda na konvencijo, kot tudi kadar ustavne določbe, kadar so ustavne določbe do te mere, tudi konvencijske, da tako rečem, bo to izčrpano. Ampak že to, da smo v bistvu, da zahtevamo, da se pred v sodnem postopku izčrpajo očitki, da konvencija ni bila spoštovana, je močno pripomoglo k prepoznavi konvencije. Podobno kot ustave. To je en zelo velik korak naprej, ker brez tega bi dejansko imeli svet, ko bi en del postopka potekal po enem pravnem redu oziroma po eni pravni podlagi, od nekod naprej pa po drugi pravni podlagi. To seveda ne gre. To seveda ne gre. Ne. Tisto, kar je moja boleča točka in verjamem, da vseh boleča točka na sodišču, je v bistvu, da številne nesprejeme ustavnih pritožb
ne obrazložimo drugače, kot da povemo, po katerem členu zakona o ustavnem sodišču ne gre za kršitev oziroma se ne odpira pomembno ustavno vprašanje. To je težava za stranke, to je težava za državne odvetnike in to je težava za Evropsko sodišče človekove pravice, ker ne dobi našega stališča. Zdaj, seveda, če začnemo obrazlagati vse, še nekaj, ne? Torej, to ne pomeni, da sodniki ne vemo za razloga. Sodniki dobimo poročilo in o tem diskutiramo ali pa v dopisnem odločanju odločimo. To poročilo je včasih zelo obširno, po več 10 strani, na koncu pa samo en odstavek, ki seveda pride k stranki. In seveda, čim gremo to preleviti v razlago, potem moramo iti na seje. To bi nam vzelo zelo veliko časa. Seveda bi lahko tiste, kjer je manj za razložiti, kjer je manj argument, kjer gre za zavržanje, torej kjer gre za formalne razloge, lahko razlagamo, potem pridemo v neko neustrezno situacijo, kjer bomo gotovo deležni očitka, da težke primere ne razlagamo, zato je treba veliko, lahke pa razlagamo. Ne? Če začnemo vse razlagati, tako kot je bilo v preteklosti, se bo naš čas odločanja znatno podaljšal. To je moj strah in potem trčimo v bistvu ob vprašanje časa odločanja. Tako da ta del je gotovo tisti, ki me pri v postopku in pa v prepoznavi konvencije obremenjuje. Če bi to počeli, potem bi ta konvencija v bistvu še bolj živela v očeh ljudi. Tako pa dejansko tole je tako, kakor je ta trenutek. Trudimo se, da vsaj z referencami na druge zadeve pokažemo, tam so bili takšni razlogi, poglejte si tisto. Ali pa profesor Jambrek, kje bi morda biti kakšno možno izboljšanje? Razmišljam med drugem vprašanjem, ki ga sproža diskusija predsednika Kneza. Pač gre za dve temeljita v temelju, v bistvu različni paradigmi razumevanja vrhovnega sodišča. Ustavno sodišče je tudi vrhovno sodišče. Skupaj vrhovno in ustavno bi jaz rekel, da sta primerljivi z ameriškim vrhovnim sodiščem. Primer ameriškega vrhovnega sodišča je tudi Babič. To sodišče razsoja okoli 100 zadev na leto. Ko sem se pogovarjal z sodniki tega sodišča, so mi rekli, da več kot tam okoli 60 do 100 zadev na leto senat 90 sodnikov ne more kvalitetno razsoditi. Stališče. In vrhovno sodišče ZDA vzame v resnici približno toliko, mogoče zdaj nekoliko več zadev, ampak to je njihovo stališče. O tem, kako odločajo, sem spraševal. Vsak sodnik je nekako ameriški. Sodnik ima neko svojo sodniško pisarno, podobno kot odvetniška pisarna, ki si jo organizira po svoje, z svojimi sodelavci, asistenti. Ti so bili, verjetno so še danes, diplomanti Harvardske pravne šole in podobnih prestižnih šol. In oni odbirajo za svojega sodnika zadeve. Tako da na enem jasno, nevedam, po povdnevu trije asistenti sami, brez sodnika, za njegovo asistenco prej in potem odberajo recimo od 400 zadev 10, ki bi se jim zdele primerne za odločanje rekel na vrhovni sodišče. In potem sodnik sam še to pravdira, potrdi in svoje stališče skupaj s sodniki zastopa in na ta način brez kakršnekoli demokratične procedure ali konsenza pride vrhovno sodišče do tistih svojih izbora
takih zadev. Filozofija je zelo jasna tega načina sojenja. Vrhovno sodišče ZDA samo pritrjuje, da ni demokratično organ, ampak je organ, vrhovni organ ameriškega jeznega in vsega ostalega pravosodja, katerega osnovna naloga je izbrati tiste žgoče primere, ki na novo definirajo pravnost filozofijo ameriškega pravosodja. Ne demokratično odzivanje na vse 10 tisoče in 100 tisoče primerov konfliktnih med ljudmi v državi, ampak so usmerjevalec judikatur drugih sodišč v državi. Mi smo pa obremenjeni z predstavo, da mora biti sodišče demokratični organ, ki daje vsakemu pravico, da dobi dostop do sodišča in da sodišče v njemu odloči. Gotovo je nemogoče, neizvedljivo. Ne? In zdaj trdite in upravičeno, sodniku zmanjkuje časa, če se ukvarja ali za prevelikim številom zadev, ali pa če bi moral obrazložiti vse razloge za zavrženje tistih tisočev zadev. Ameriški sodniki s tem nimajo težav. Ne. Oni odberajo po drugem principu, kaj je v tem trenutku žgoč pravni problem v državi, ki se ga moramo lotiti, ki ga izjemno kvalitetno, profesionalno potem razsodijo in s tem dajo, to je pa seveda drug sistem, da precedenčni primer, ki je obvezen erga omnes za vse pravosodje. Toliko. Mislim, Florjančično redno sodstvo je vsakodnevno pred številnimi izzivi, sodniki so izjemno obremenjeni, ne, z doseganjem norme. A lahko sploh pričakujemo od rednega sodstva, od veste, neke sodnice na okrožnem sodišču v Kranju, da bo poznala celoti sodno prakso Evropskega sodišča, pa da bo znala pravilno uporabljati Evropsko konvencijo. A je sploh možno, da ste ponotranjati sodno prakso Evropskega sodišča pri vsakodnevnem delu sodnika, sodnice v rednem sodstvu? Ja, upajmo, da je, ampak imamo 900 sodnikov in med njimi so taki in drugačni. Ampak možnost uporabljati sodno prakso Evropskega sodišča ima vsak sodnik. To mu je omogočeno in vsakodnevno lahko preverja na svojem primeru, kaj in kako bi v tem primeru lahko apliciral sodno prakso ali pa neposredno samo konvencijo. Ne? Tako da tukaj ne vidim nobenega zadržka, da se to ne bi dogajalo. In mislim, da je tudi iz dejstva, da imamo manj in manj zadev tudi na Evropskem sodišču za človekove pravice in upam, da bo to tudi se nadaljevalo ta trend, da to kaže na to, da so tudi kvalitete naših sodb boljše in da upoštevajo tudi te parametre, ki nekako pridejo na plano takrat, ko je zadeva predložena Evropskemu sodišču. Morda bi pa tukaj vendarle povdaril to, ne, ko govorimo o Evropski konvenciji in o obletnici njene uveljavitve, da se moramo zavedati, kot ste postavili tudi prej vprašanje v vsakodnevnem življenju, kaj napravi, da se uveljavlja konvencija. Pravzaprav vsakodnevno življenje ne temelji na sodnih odločbah. Temelji predvsem na zakonodaji in vemo, koliko kršitev človekovih pravic in kaka množica teh kršitev se je dogajala na podlagi naše neustrezne zakonodaje, ki ni upoštevala človekovih pravic. Se je sodnik Bošnjak poprej lepo nakazal tudi ta problem in te množične zadeve, ki so prihajale na Evropsko sodišče, so bile v večini primerov povezane s tem ali pa z problemom nesojenja ali pa sojenja v nerazumnem roku, ampak tudi to sojenje v nerazumnem, ne, sojenje v razumnem roku ni bilo doseženo zaradi tega, ker nismo imeli zakonodaje, ki bi ustrezne pospešitvene inštrumente vnašala v delo sodnih organov. Tako da upoštevanje Evropske konvencije
ni stvar samo sodstva, to je stvar vseh treh vej oblasti in tega bi se morali v prvi vrsti, najprej, po mojem mnenju, zavedati v zakonodajni veji, ker od tam potem izvira urejanje naših družbenih razmerij in medsebojnih odnosov. Hvala lepa. Profesor Čebulj, če se navežem na to, kar je profesor Jamr, pa predsednik mesta, izpostavlja, dostop običajnih ljudi do sodnega varstva. Ne? Vemo, da je dostop do ustavnega sodišča izjemno omejen. Ustavno sodišče sprejme v barcelonsko obravnavo, ne? Samo nekaj odstotkov pritožb, ki pridejo vsako leto, ne? Do njega. A vi morda vidite kakšne možnosti za izboljšanje v tem smislu, da bi morda, ne vem, demokratizirali dostop do teh najvišjih sodišč? Ja, mogoče samo dva stavka. Najprej o tem vprašanju vašem predsedniku Vrhovnega sodišča. Ja, jaz mislim, da nedvomno, ne, tudi če je mlada, pa v Kranju, pa na prvi stopni, ja, ne. Ampak bi pa mogoče poudaril tudi, da ne gre samo za to, ali zdaj, ko nekdo postane sodnik, pa zdaj vse to zna uporabljati, pa vedeti kot sodnik, ne. Ampak je predvsem vprašanje tudi, kaj so ga na pravnih fakultetah v Sloveniji naučili, ne, glede tega že. In kakšen sistem pa vsebino imamo recimo pravniškega državnega izpita, ne, koliko je to noter ugrajeno, da se to zahteva, da ko se je enkrat pravnik, če rečem po starem, s pravosodnim izpitom, da si usposobljen tudi za kaj takega in da ti je to nekaj naravnega v glavi. Zdaj, kar je profesor Jambrek rekel, ja, ne, zdaj Amerika je Amerika, ne, Slovenija je Slovenija, ne, pa nad sabo imamo Evropsko sodišče za človekove pravice, ki ga Amerika nima, ne, tako da si lahko tudi z tega vidika mogoče majčkan več in drugače, da tako rečem, privoščijo. To, kar pa je predsednik ustavnega sodišča govoril, je pa resen problem, po moje. Resen problem zaradi tega, ker jaz vem, v času mojega predsednikovanja je bila tam leta 2007, če se namotam, sprejeta ta novela zakona o ustavnem sodišču, ki je pravzaprav to možnost ustavnemu sodišču dala. Dala mu jo je zato, ali pa si jo je prizadevalo zanje ustavno sodišče, ker je bilo v tistih letih tam pripad na ustavno sodišče med 3500 pa 4000 zadev letno. Ne? In najprej smo si želeli, da bi se ustava spremenila, da bi dobili izbirno pravico. Ne? Pa so rekli, ne, če vam bomo dali izbirne pravice. In se je ta izbirna pravica na nek način ugradila v zakonu o ustavnem sodišču ravno v tem. Tako pri ustavni pritožbi, kot pri recimo pobudi, ne? Je bilo rečeno, ne? Ne glede na to, da izpolnjuješ vse formalne pogoje, pa ustavno sodišče ne sprejme obravnavo, če ne gre za pomembno ustavno pravno vprašanje, oziroma ali če ni imela kršitev hujših posledic za recimo ustavnega pritožnika. Ne? In to je v bistvu nek mehanizem, ki se je mogoče nekoliko, pa brez zamere, včasih malo tudi izrodil. Mogoče res tudi zaradi tega, ne, ker je pač pripad tak, ker je treba čim hitreje reševati te zadeve. Ampak jaz mislim takole, prvič, če nekdo, ki vloži vlogo, utemelji, zakaj meni, da gre za pomembno ustavno pravno vprašanje, in če utemelji, zakaj so imeli recimo za ustavno pravnega pritožnika po njegovem mnenju, ima hude, škodljive posledice, potem se mi zdi, da ima pravzaprav pravico do odgovora na to navedbo. Namreč, kaj se pravzaprav dogaja? Ne? To sicer je lahko v eni meri, ne, nek tak, rečemo temu, varnostni ventil tudi za ustavno sodišče. Pa se strinjam, lahko je odzadej kar precej dela, ne, tudi ustavnega sodišča. Ne, potem, gde to delo pač, bom rekel tako v narekovajih, unič, ne, ker na koncu dobim jaz stavk, ne, ustavno pritožbo, to odločitev je sprejelo ustavno sodišče na podlagi, ne vem, drugega odstavka
55b ali pa a člena. Ne? In še ne vem, zakaj pravzaprav, ali zato, ker ni pomembno ustavno vprašanje, ali zato, ker nima posledic zame, ker sta razloga alternativna v zakonu. Problem, ki ga jaz vidim, je v tem, da če bo ustavno sodišče preveč ekstenzivno to uporabljalo, se bo dogajalo, kar se je že začelo dogajati, saj po mojih izkušnjah, da pravzaprav se ustavno sodišče jemlje samo še kot tista nujna prepreka pred Evropskim sodiščem za človekove pravice. Ne? Vemo, ne moramo iti čez njega, ne? Razen če bi ne vem kaj dokazvali, da je neučinkovito sodno varstvo, kar pa ni. Ne? Ampak potem, ne, jaz poslušam odvetnike, ne, pa rečem, hej, to bomo sam tako vložili, ne bomo vse napisali noter, ampak vložili, pa naj nam čim prej zavrže ustavno sodišče, zato da gremo mi lahko na Evropsko sodišče in bomo tam se šli potem človekove pravice. In tukaj jaz vidim v bistvu to nevarnost, ne, ki seveda je pa še večja, ker na koncu jaz tisti stavek dobim včasih po 3 letih. Ne, in če dobim stavek po 3 letih, ne, nam že tukaj me malo zaboli z vidika Evropske konvencije za človekove pravice in pa pravice dosojene v razumnem času. Ne. Tako da, jaz mislim, da morda nekoč ne, bo lahko to na Evropskem sodišču za človekove pravice postal, ne, morda se to sliši zdaj tako malo, ampak bo lahko to postal malo sistemski problem Republike Slovenije. Še posebej zaradi tega, ker je že kar nekaj zadev, kjer je pri nas na ustavnem sodišču bil izdan, pa da ne bo pomote, ne govorim o trenutni sestavi, se je že od leta 2007 naprej tako, kjer je v bistvu od ustavnega sodišča dobil ustavni pritožnik sklep z enim stavkom, ne, ne gre za pomembno ustavno pravno vprašanje, in je bila pred Evropskim sodiščem v tej isti zadevi pa izdana sodba, v kateri je bila država obsojena. Zaradi vprašanja, ki ni pomembno ustavno vprašanje. Hvala lepa. Preden dam zaključno besedo sodniku Bošnjaku, odpiram zdaj možnost študentije, da postavite vprašanje. Morda je kakšno vprašanje, kakšen... Ne, imate izi. Aha, izvolite. Ja, hvala. Sicer je že nekaj časa nisem študent, ampak več rad poslušam, če tako razpravi. Gorobine Krobar, sem z ministrstva za pravosodje vodim to projektno skupino za izvrševanje sodb ESČP. Me v bistvu, imam 2 komentarja, ampak me veseli izkaz te zavezanosti s spoštovanjem sodb ESČP, pa hkrati tudi prispevek predsednika Vrhovnega sodišča, ki je izpostavilo, da ima vsaka veja oblasti pravzaprav svoje možnosti, da prispeva k temu usničevanju. Hkrati pa mislim, da je ESČP zelo korisno ogledalo zlasti za probleme, ki so sistemske zgodbe. Želel sem samo, zdaj pa prihajam k sredini, izpostaviti en pogled okrog vprašanja, ki je bilo izpostavljeno, kako, kakšna je možnost za dialog domačega sodstva z ESČP-em. In pri nas je pač to možno v okviru reopninga oziroma zahteve za varstvo zakonitosti v kazenskih zadevah. In tam potem imamo pač en odprt primer, kjer se bo najbolj izkristalizirali, ali so argumenti za to, da se ne sledi večinski odločitvi, ki zavezuje, takšni, da so dodatni in izkušljivi tudi z vidika vprašanj, ki niso bila obravnavana takrat, ko je večina sodnikov sprejela določen odločitev v tem primeru pa gre za kršitev, ker pač so domača sodišča uporabljali drugo metodo razlage kazenskega zakonika, kot ocenjuje ESČP, da je ustrezno. Prav ta dialog je zdaj na nek način pri tem situ, ki je bilo izpostavljeno, ali ustavno sodišče preozko oziroma preširoko sito, tako da je pač verjetno še ena
še ena, še ena stopnička, to je se čutilo na voljo. Moj drug odziv se pa nanaša na vprašanje obrazloženosti, posebej odločitev o nesprejemu ustavnih pritožb. To je zdaj zelo aktualno, zelo odprto vprašanje. In me veseli pravzaprav ta samorefleksija predsednika ustavnega sodišča, da kljub temu, da zakon zelo natančno ne zahteva obrazložitve, pa vendar ustavno sodišče v večini zadev pojasni na nek način, kaj je razlog za nesprejem, se pravi, da ste omenili sklic na nekaj druge odločbe ustavnega sodišča, ki je to vsebinsko bolj pojasnilo, ali pa vsaj v tej skrajšanji verziji, podobno kot zdaj ta zadnja novela ZKP omogočila tudi vrhovnemu sodišču preprečanje o neutemeljenih zahtevah za varstvo zakonitosti. Skratka, jaz mislim, da tudi te izzivi, ki so zdaj odprti, na nek način kažejo na to, da se vsi zavedamo, da so te treba spoštovati. Ne, izpostavljajo tudi, da zavezuje večinska odločitev, določena mnenja, in da na nek način je prosto tudi za dialog sodišča, kar pač za nas seveda predstavlja izziv, poskušamo prepričati odbor ministrov, da je Slovenija izvedla svojo dolžnost in ustrezno spoštovala sodbo izvršitva. Hvala vam za ta zanimiv večer. Hvala lepa. Morda še kakšno drugo vprašanje? Če ni druga vprašanja, morda zadnje vprašanje za sodnika Bošnjaka. Eno vprašanje, ki ga pogosto spostavljajo moji kolegi odvetniki, pa tudi tisti, ki v raznih civilno-družbenih organizacijah vlagajo pritožbe na Evropsko sodišče iz Slovenije, je, da, kot oni pravijo, ne, citiram enega iz kolegov, da moraš imeti skoraj takšno srečo, kot da, ko zadaneš na loteriji, da Evropsko sodišče sprejme pritožbo zoper Slovenijo v vsebinsko obravnavo. Vemo, da te odstotki, glede vseh držav, so tam okoli 2-4 odstotkov, odvisno od členja Evropske konvencije. Ne? Pa morda vas vprašam, ki je razlog, da Evropsko sodišče sprejma samo tako nizak odstotek pritožb v vsebinsko obravnavo? Je to morda v podhranjenosti zaposlenih na Evropskem sodišču, primanjkuje sodnikov, ne, ker treba razumeti tudi frustracijo običajnih ljudi v Sloveniji, da najprej grejo na ustavno sodišče, kjer so te odstotki odvisno od leta, tam od 2-8 odstotkov, ne, sprejema ustavnih pritožb, potem pa pridejo na Evropsko sodišče in so te odstotki res podobni. Ne. Kako res zagotoviti potem res učinkovito varstvo človekovih pravic pred Evropskim sodiščem. Je to sploh možno? Je res mora človek mi tako slišati, kot da bi zadev na loteriji, da Evropsko sodišče sprejme pritožbo vsebinsko obravnavo? Ja, ne, tvoje vprašanje je tako obsežno, da bi lahko začel še enkrat od začetka. Ne? Bom skušal biti kolikor toliko kratek, pa mogoče mi bo še kdo želel potem tudi kaj dopolniti oziroma se odzvati. Najprej bi rekel, da je uspešnost pritožb seveda odvisna od različnih dejavnikov. En dejavnik je seveda kvaliteta pritožbe. Ne, številne so res take, da niso posebej kvalitetne. Drugo je, ne, na sodišču lahko zmagaš, če imaš case, kot rečejo Američani. Ne. To se pravi, naše sodišče v Strasbourgu se ne ukvarja z vsako kršitvijo domače zakonodaje, vsako nepravičnostjo, ki se zgodi in tako naprej. Ampak izključno in samo s primeri, ko gre za kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin, ki so zagotovljene s konvencijo in dodatnimi protokoli. Imamo lahko primer, ko se je absolutno zgodila krivica na domači ravni, oziroma je gotovo bilo nekaj narobe, ne? Pa kljub temu seveda pritožnik ne more biti uspešen. Ne? Seveda pa si sodniki v Strasbourgu ne moramo zatiskati oči in vse zvaliti samo na bodi si dejanske in pravne okoliščine posamezne zadeve, ki ne utemeljujejo njenega obravnavanja oziroma na nekvalitetno delo tistega, ki je vlagal, daleč od tega. Nekaj je seveda tudi
naš način razlage konvencijskih pravic in strogost pri odpiranju in pripiranju vrat pri dostopu. In po mojem mnenju, seveda, med obema sistemoma, ki ju je nakazal profesor in bivši sodnik Jambrek, ne, ni take velike razlike na koncu. Ne. In da ESČP ta vrata drži precej priprta prav zato, ker si seveda sodniki ne moremo privoščiti, da bi odločali vsebinsko in poglobljeno o nekaj tisoč zadevah na leto. Mi prejmemo vsako leto, za tiste, ki mogoče tega ne veste, ne iz Slovenije, ampak iz vseh držav sveta Evrope skupaj, več 10 tisoč zadev, govorimo 60, 70, 80 tisoč zadev. In predstavljajte si, da bi bil recimo odstotek uspeha na tej prvi stopnički 10-15 odstotkov. Nerealno je, da bi si pač sodišče vzelo res čas in energijo za poglobljeno obravnavo 8, 10, 15 tisoč zadev na leto. To preprosto ne gre. Izoblikovali smo različne mehanizme, ki naj pač to nekako rešijo, ne, in olajšajo. In ki so absolutno nevralgične točke tukaj in šibke točke našega sistema, tukaj predvsem sistem odločanja po sodniku, posamezniku. Za Slovenijo je sodnik posameznik, sodnik Kuris iz Latvije, ne, ki ne govori slovensko, jaz sem pa sodnik posameznik za Madžarsko in ne govorim madžarsko in se moram v celoti zanašati na madžarske svetovalce, kaj mi povejo o primeru in kaj mi razložijo o zadevi, ne, in tako naprej. Ne. Ampak boljšega sistema si jaz ta trenutek enostavno ne morem zamisliti. Ne. Razen če bi šli kompletno na ta čisto ameriški sistem, pa se mi zdi, da za evropsko tradicijo in za vse, kar imamo zdaj v Evropi, in se vračam na tisti osnovni argument, mogoče ni pravi čas, da bi prišli. Hvala lepa vsem gostom za današnjo udeležbo na akademskem forumu nove univerze. Mene kot profesorju prava človekov prvic me izjemno veseli ta zelo jasno izražena zaveza vseh predstavnikov institucij iz pravosodja glede spoštovanja Evropske konvencije in glede uresničevanja Evropske konvencije že na sami podlagi ustave in mislim, da je to dobra popotnica za prihodna leta, za varstvo človekovih pravic v slovenski družbi. Seveda, na koncu, pa kot vedno pravimo, vse je odvisno od ljudi, ne, ljudi, ki nosijo sodniške halje, ljudi, ki delajo v javni upravi, ljudi, ki poučujemo pravo človekovih pravic, ljudi, ki pač živijo v slovenski družbi, da vsi skupaj prispevamo k izboljšanju varstva človekovih pravic v Sloveniji. Hvala lepa še enkrat.